Lepo pozdravljeni. Danes bi vam rada spregovorila o zelo pomembni temi in sicer pomembni za nas, za naša osebna življenja in za čase, ki prihajajo, za to, kar se bo odvilo, za to, kar napoveduje Sveto pismo. Sveto pismo je zame resnično, je verodostojno. Ko začnete prebirati Sveto pismo in kopljete in odkrivate vse te modrosti, vidite, da to ne more biti človeško delo, da je bil tam Božji prst, ki je navdihnil pisce svetega pisma. In v svoji osebni izkušnji sem že delila z vami, da mi je bilo v preteklosti težko sprejeti nekatere resnice svetega pisma, ker sem bila o njih lažno poučena oziroma sem bila zmotno prepričana. In ena od teh resnic je sobota. V katoliški cerkvi sem se učila Božje zapovedi in katoliška zapoved pravi posvečuj gospodov dan. V svetem pismu pa piše spominjaj se sobotnega dne in ga posvečuj. 6 dni dela in opravlja vsa svoja dela. 7. dan pa je sobota za gospoda, tvojega Boga. Ne opravljaj nobenega dela, ne ti, ne tvoj sin, ne hči, ne hlapec, ne dekla, ne živina, ne tujec, ki biva znotraj tvojih vrat. Kajti v 6 dneh je Gospod naredil nebo in zemljo, morje in vse, kar je v njih, 7. dan pa je počival. Zato je Gospod blagoslovil sobotni dan in ga posvetil. Letos mineva 1700 let, odkar je bila nedelja prvič uzakonjena kot dan počitka. Uzakonil jo je rimski cesar Konstantin in sicer 7. marca leta 321. S tem zakonom je predpisal, da morajo vsi prebivalci počivati in spoštovati nedeljo kot dan počitka, razen kmetje. In ta prehod posvečovanja iz sobote na nedeljo je bil zelo postopen. Nekaj časa so kristjani posvečovali celo oba dva dneva, nekateri kristjani pa ves čas samo soboto. Temu sprejetju nedelje je botrovalo več dogodkov, rada bi omenila dva velika dejavnika. Prvi od teh je bil protijudovsko ozračje, ki je nastalo v Rimu. Judovska vera je postala prepovedana, prepovedali so zbiranje, branje svetih spisov, posvečevanje sobote, naložili so celo poseben davek. In rimska cerkev je v izogib temu, da bi bila preganjena, da bi plačevala ta davek, začela če dalje bolj uveljavljati nedeljo in želela pokazati, da se razlikuje od judovstva, da je drugačna. Drugi takšen dogodek oziroma vpliv pa je bilo čaščenje sonca. Čaščenje sonca je bilo v 2. stoletju v rimskem cesarstvu zelo razširjeno. Bog sonca Mitra oziroma so ga častili na prvi dan tedna in so imenovali ta dan sončen dan. In to lahko vidimo tudi še danes, ker se je to ohranilo v poimenovanju dnevov pri Angležih in Nemcih, Sunday in pa Zontag. Konstantin je s tem poskusom upal, da bo združil poganstvo s krščanstvom in pa da bo s tem zedinil tudi svoje kraljestvo. Toda to, kar se je začelo kot poganski običaj, se je končalo oziroma se je spremenilo v krščansko obvezo. Nedelja je sprva bila samo dan čaščenja, ni bila dela prost dan, samo dan za čaščenje. Cesar Konstantin pa je z državnim zakonom obvezal. Rada bi vam prebrala ta odlok iz državnega zakona. Berem iz knjige Sobota in nedelja v Svetem pismu in zgodovini, ki zelo lepo razlaga in obravnava to temo, zelo poglobljeno. Takole se glasi. Na častni sončev dan, naj mestna uprava in ljudstvo, ki živi v mestu, počivata in vse delavnice ne bodo zaprte. Toda na deželi smejo kmetje, ki se ukvarjajo s poljedelstvom, svobodno nadaljevati svoje delo, ker se dogaja, da kateri drug dan ni toliko primeren za setev ali delo v vinogradu. Naj se opravljajo takšna dela, da ne bi propadli blagoslovi, ki nam jih pošilja nebo.
Cerkev je seveda reagirala na ta zakon in obravnavala vprašanje zakona oziroma vprašanje nedelje na cerkvenem zboru, to se je zgodilo v Laodiceji in tam so celo prepovedali posvečevati soboto z grožnjo izključitve. Takole se glasi ta 29. sklep. Kristjani ne smejo posvečevati sobote in ta dan počivati, marveč morajo ta dan delati. Toda Gospodov dan morajo posebno spoštovati in kot kristjani, kolikor je le možno, ta dan ne smejo delati. Če bodo še naprej posvečevali soboto, naj bodo prekleti. Vidimo torej, da ima nedelja svoje poganske korenine, da pa je bila razširjena s češčenjem sonca, da je bila uzakonjena s cesarjevimi zakoni in da je bila usiljena s cerkvenimi zbori oziroma z rimskimi škofi. Vse to je bilo potrebno zato, ker nima svetopisanskega temelja. Katekizem katoliške cerkve pravi, da je cerkev prenesla svetost sobote na nedeljo. Na nedeljo je namreč Jezus vstal in kot dan vstajenja naj bi imel večjo slavo kot sedmi dan. Vprašanje, ki se pojavlja pri tem je, s kakšno avtoriteto je to storila cerkev? Kdo ima pravico spreminjati Božje zapovedi? Ali ima to pravico nek človek, neka inštitucija? Jaz mislim, da ne. Jezus nam pravi v Svetem pismu, dokler ne preideta nebo in zemlja, ne izgine niti najmanjša črka ali pičica iz postave. Božje zapovedi so nespremenljive, so večne, nihče nima pravice, da jih spreminja. Nedelja je v Svetem pismu poimenovana kot prvi dan tedna in tudi danes še vedno je prvi dan tedna. Če pogledate recimo koledarje iz protestantskih držav, iz Amerike, iz Nemčije, se teden vedno začne z nedeljo. In zato imamo tudi sredo, kot sredino tedna, v slovenščini, tudi v nemščini, kot mitvoh. In sredina tedna je lahko samo, če so trije dnevi spredaj in trije dnevi zadaj. Drugače se pa to naštevanje ne izide. In obstajata dva načina, da ugotovimo, ali je sobota, ki jo poznamo danes, res ta sedmi dan, ki ga je Bog postavil na začetku. Prvi način je svetopisanski, da pogledamo vrstice oziroma mesta v Svetem pismu, kjer se sobota pojavlja kot sedmi dan. In lahko vidimo, da niti ena vrstica ne govori o tem, da bi bila nedelja dan, ki ga je postavil Bog. In vidimo, da je bila sobota postavljena v raju, da jo je posvečeval Adam, očaki, da je posvečeval Jezus, apostoli, niso posvečevali nedelje, posvečevali so soboto. In drugi način je jezikovni. V 109 jezikih po celem svetu, vključno z našim jezikom, ima ime za sedmi dan svoj koren v hebrejski besedi šabat, kar pomeni počitek. Vendar, če se vrnem nazaj k temeljnemu vprašanju, ki ga želim izpostaviti v tem prispevku, je, ali bomo poslušali Boga, ali človeška izročila oziroma človeške zapovedi. Gre za vprašanje naše iskrenosti, jaz mislim. Jezus je rekel, zakaj pa vi prestopate Božjo zapoved zaradi svojega izročila? Ali zastonj me časte učeč nauke zapovedi človeške? Nekateri kristjani tudi pravijo, da ni pomembno, kateri dan posvečujemo, sam da posvečujemo en dan. Vendar Sveto pismo pravi, da je Bog blagoslovil sedmi dan, da ga je posvetil in da je ta dan počival. Se pravi, ta dan je postavljen na stran za sveto rabo in na tem dnevu počiva poseben blagoslov in Bog nam je dal zgled, kako ne bi posvečevali ta dan. Piše tudi v Svetem pismu, da so sobote dane kot znamenje med Bogom in njegovim ljudstvom. In bistveno je, da se ob sobotah ustavimo od vsega tega hitenja in norenja za preživetjem, pehanja, za pridobivanjem in da se spomnimo svojega izvora, da se spomnimo stvarnika, odrešenika, da občudujemo Božje stvarstvo, da premišljujemo Božjo besedo, skratka, da je ta dan za nas dan osvežitve, ko se ponovno duhovno napolnimo, obnovimo in potem gremo spet lahko skozi naslednjih 6 dni. 6 dni, je rekel Bog, ne delamo in sedmi dan počivamo.
V človeku je ta sedemdnevni ritem in zanimivo je, da so v preteklosti večkrat poskušali spremeniti to. Recimo v času francoske revolucije je bil poskus, da bi naredili desetdnevni delovnik. Dekade so se imenovali te delovniki in ljudje so izgorevali, ljudje so zbolevali v tem času. To je bilo nevzdržno in so kmalo spremenili nazaj na sedemdnevni teden. Potem recimo v začetku 20. stoletja so v Rusiji postavili petdnevni delovni teden in tudi to se ni obneslo. Vedno znova so se vrnili na ta sedemdnevni ritem, ki je človeku najbolj domač. Vprašanje sobote oziroma nedelje bo ponovno prišlo v ospredje. Vidimo namreč, kako se zopet govori oziroma postavlja v ospredje vprašanje o zaprtju trgovin, o tem, da ne bi bila nedelja prost dan za vse. S tem se seveda odpira tudi vprašanje verske svobode oziroma svobode vesti. Potem recimo vsa ta ekološka in naravovarstvena gibanja, ki govorijo v prid temu, da bi se stvarstvo oziroma človek mogel ustaviti, da bi se tisti en dan počil, očistil. O tem beremo tudi v papeževi okrožnici Laudato Si. On pravi, da bi en dan počitka bil rešitev za vse ekonomske, socialne, ekološke in druge težave, s katerimi se srečujemo danes. Rada bi vam prebrala še en zanimiv odstavek iz knjige Veliki boj, ki analizira tudi to vprašanje in celo napoveduje, kaj se bo zgodilo. Takole pravi. Še danes so pravi kristjani v raznih krščanskih cerkvah, tudi v rimsko-katoliški, ki iskreno verujejo, da je nedelja od Boga določena sobota. Bog sprejema njihov iskreni namen in poštenost. Toda ko bo praznovanje nedelje ukazano zakonom in bo svet popolnoma seznanjen in razsvetljen glede dolžnosti prave sobote, potem bodo vsi, ki bodo prestopili Božjo zapoved, da bi poslušali ukaz, ki ne temelji na večji veljavi, kakor pa je Rim, s tem izkazali večje spoštovanje papeštvu, kakor pa Bogu. Ti častijo Rim in oblast, ki ukazuje držati se uredbe, ki jo je upeljal Rim. Vidimo torej, da bo nedelja ponovno uzakonjena, da bo vprašanje nedelja zopet aktualno. In takrat bomo zopet postavljeni v položaj izbire, zopet se bomo odločali med Božjim in človeškim. Zato vam polagam na srce, da že danes razmislite, za koga se odločate, komu sledite, komu služite. Jaz zase sem se odločila, tako kot piše v Svetem pismu, Boga je potrebno bolj poslušati, kakor ljudi. In s to mislijo zaključujem današnji prispevek in upam, da sem v vas odprla kakšno vprašanje, kakšno raziskovanje, da boste našli odgovore na ta vprašanja zase, za vas osebno, ker si resnično želim, da bi našli resnico in da bi jo v svojem življenju tudi udejstvovali. Pa hvala za pozornost.